imam v Mateja polno zaupanje, se je izkazal že pri številnih, rekel, političnih opravilih. Mislim, da razume politiko kot druženje skupnim potrebam, kot delo za ljudi. Če ne bi bilo tako, tudi ne bi imel nove podpore. Mislim, da bomo novo krščansko demokracijo zgradili predvsem s pomočjo novih ljudi, ki vedo, kaj hočejo, in Matej je eden od takih. Matej je prinesel veliko svežine, novih prijemov, novega načina, kako komunicirati z slovenskimi javnostmi. In prepričan sem, da bo s to zavzetostjo, z idejami, ki jih Matej ima, dobro prosperiral še naprej, tudi na nivoju občine Kamnik kot občinski svetnik. Predvsem pa mu želim, najprej torej pozdravljam, da se je odločil, oziroma da se je občinski odbor odločil, da ga kandidira za letošnje državno-zborske volitve, in mu seveda želim na državno-zborske volitve tudi zmago. Torej menite, da bi bil v redu poslanec, kljub recimo njegovi mladosti? Mladosti je tukaj pravzaprav lahko prednost, na drugi strani pa Matej zdaj že praktično eno dobro leto v državnem zboru spremlja, kakšno je pravzaprav delo poslanca. Lahko bi rekli, da Matejev mandat že teče. Bom pa na teh državnih zborskih volitvah podprl našega kandidata iz Tuhinjske doline, ki je eden, letos je prvič član sveta. To mislite na Mateja Tonina? Tako je, osebno bom podprl in tudi krajane, da ne podprejo našega Tuhinjca, ker on se bo še brigal za Tuhinjsko dolino in za razvoj občine Kamnik in Komende. Take kandidat manjka preprostih in poštenih.